Lepo pozdravljeni na novinarski konferenci kandidatov in kandidatk za res novo politika za članice in člane občinskega sveta Slovenske Konjice. Danes vam bomo na novinarski konferenci o športu in kulturi v Slovenskih Konjicah predstavili naše poglede iz programa, s katerim kandidiramo na letošnjih lokalnih volitvah. Danes smo tukaj kandidati in kandidatke, v kar po vrsti Miloš Šporar, Katja Dadič, Anton Noner, Laura Krančan in jaz, Tadej Slapnik. V uvodu bi dal predlagam, da v dveh delih novinarsko konferenco izvedemo. Prvi del namenimo športu, drugi del kulturi in za uvod pri športu prosim predsednika Tonija Nonarja. Izvolite. Hvala lepa. Kot je že Tadej povedal, je ena izmed točk letošnjega našega programa, s katerim bomo nastopali na letošnjih lokalnih volitvah, tudi podpora rekreativnemu in vrhunskemu športu. V Slovenskih Konjicah se je v zadnjih letih ustanovilo kar nekaj novih športnih društev. Pred 4 leti, približno 20, na v letošnjem letu že približno nekaj čez 40, mislim na 43, kar pomeni, da je interes in organiziranost, bom rekel, rekreativnega športa in pa tudi malo, mislim, bom rekel, organiziračega športa v Slovenskih Konjicah na visokem nivoju. Veseli nas, ko vidimo športne dvorane in pa ostale športne objekte zasedene. Na njih je predvsem veliko mladih, kar še posebej podpiramo oziroma nas veseli. Namreč vemo, da je šport ena izmed najboljših preventiv proti vsem ostalim dejavnikom, ki mlade čakajo in jih lovijo v njihovem življenju. Mislim pa tudi, da je šport v Slovenskih Konjicah prišel na takšen nivo, da imamo veliko perspektivnih in tudi zelo kvalitetnih, bi skoraj lahko trdil tudi vrhunskih mladih športnikov, ki bi jim pa morali v tem obdobju pomagati še malo drugače kot dosedaj. To pomeni, da predlagamo, da je treba dosedanj način podpore rekreativnemu in vrhunskemu športu nadgraditi na ta način, da glede na to, da je vedno več uporabnikov športa, vedno več športnih društev, da se finančna sredstva, ki so namenjena za financiranje športnih društev, tudi povečajo znotraj tega razpisa, pa se tudi razporedi posebno financiranje za rekreacijo in posebno financiranje za kvalitetni, še posebej pa za vrhunski šport. Namreč v zadnjem letu se je ta postavka ni nekaj bistveno spreminjala, glede na to, da je pa vedno več športnih društev, pa pomeni posledično, da so vsa ta športna društva prejemala nekaj manj sredstev potreb, pa glede na to, da se rezultati danes ne morejo dosekati kar tako z neko rekreacijo, ampak da so pri trenažah, treningov, ki jih opravljajo, potrebne, določene, vedno več priprav, vedno več ostalih spremljavnih dejavnikov, ki spremljajo same treninge, enostavno postali tudi dražji in se že veliko društev govori, da enostavno več nimajo dovolj sredstva za zagotavljanje kvalitetnih pogojev za naše najboljše športnike, kar pa pomeni dejansko lahko tudi to, da tisti najboljši, katere vzgajamo, se lahko zgodi ali pa se že dogaja, da nam potem odhajajo v druge sredine, kjer imajo ta sredstva oziroma način dela na drug način organiziran. Toliko za enkrat, kar se tega tiče. Hvala, Toni. Ne omenim tudi, preden dam Kati besedo v nadaljevanju, da smo zelo ponosni tudi, da imamo na listi za občinski svet kar nekaj bivših vrhunskih športnikov, aktualno vrhunsko športnico Katjo, tako da je to tudi ena izmed osnov, na podlagi katerih smo naš program lahko dejansko prilagodili dejanskemu stanju. Tudi iz tega vidika naj spomnim, da je Toni kot bivši vrhunski atlet se zapisal v lokalnem okolju kot gonilna sila konjiške atletske šole. Miloš kot bivši vrhunski košarkar deluje kot uspešen trener in pogonska sila konjiške košarkarske šole, neki šport. In Katja, ki dajem tudi besedo, trenutno še aktivna vrhunska športnica,
iz področja streljanja in mislim, da je to tudi tista dodana vrednost, s katero stopamo tako s kandidati, kot tudi za programom. V velikem delu smo se osnovili na njihove izkušnje. Katja, izvoli. Hvala. No, kot vrhunska športnica sem iz prve roke izkusila, kaj v naši občini mladim športnikom manjka. Zato se tudi zavzemamo, da bi pravočasno prepoznali vrhunskega športnika ali pa perspektivnega športnika v naši občini in mu v njihovem razvoju tudi nudili čim bolj optimalne pogoje, ki pa bi bili med drugim v obliki strokovnega kadra, ki si ga individualni športniki težko sami privoščijo. Zato bi lahko kot v obliki kakšnih maserjev ali pa kondicijskih trenerjev, pa kakšnega psihologa, da bi lahko bili ti kadri na voljo vsem individualnim športnikom v Konjicah, tudi mladim, ki bi to koristili, pa to krvavo potrebujejo, sami si pa zelo težko privoščijo. Po drugi strani pa se tudi zavzemamo, da bi že osnovna šola pridobila koncesijo za uvedbo športnega razreda in bi na ta način olajšali izobraževanje in pa posledično tudi omogočili kvalitetnejše treninge mladim. Kasneje pa tudi, če bi se tak razred uvedel v gimnaziji, bi to bilo zelo dobrodošlo, ker je v naši občini na tako malem mestu izredno veliko vrhunskih, talentiranih mladih športnikov, ki jih je treba spodbujati na vseh področjih. Hvala, Katja. Izvoli, Miloš. Hvala, lepo pozdravljeni vsi skupaj. Vsi se zavedamo v prvi vrsti, da je na velika rak rana v konjiški občini desetletja ali pa več konjiški športni park. Mi smo se zato v stranki Zares odločili, da o tem odprto spregovorimo. Smo že odprto govorili na raznih okroglih mizah preteklosti in da to zadevo postavimo na naš program kot eno od prioritet. Zavzemali se bomo, da se športni park, bom rekel, res programsko opremi, da se zadeva obnovi in da postane ta športni park ena res lep objekt, ki bo ponos v konjiški občini. Ne govorimo samo o košarkarskih igriščih, o tenis igriščih, tukaj mislimo predvsem na otroška igrala, na obnovo ribnika, na obnovo tega hokejskega igrišča in skratka, da damo rep in glavo temu objektu in da bo skratka v ponos vsem občanom. Lahko zatrdim, da podobnega objekta v Sloveniji jaz osebno nisem zasledil, zato smo se odločili, kolikor bo to v naši moči in koliko bomo imeli vpliva, da to zadevo dejansko spravimo na en zavidljiv nivo. Druga stvar, katera se nam pa zdi zelo, zelo zanimiva, je pa ta, da bi v preteklosti, zavlečujem prihodnosti, skušali zgraditi kolesarsko stezo, ki bi povezvala Zreško občino in pa Žičko Kartuzijo. Tako da to so ene dve stvari, okoli katerih se bomo zavzemali. Hvala, Miloš. Glede ostalih, pregled ostalih predlogov na področju športne infrastrukture v občini bi poprosil Tonite, pa še dopolniš. Glede na to, da po mojem izvajanju pred tem, ker sem omenil, da se veselimo, da so športni objekti polni, predvsem mladih, prihajamo do naslednjih spoznanj, da so enostavno prezasedeni. In ne samo prezasedeni, ampak da določeni športni objekti so praktično za svojim časom, za svojo uporabnostjo tokom let enostavno že tako izkoriščeni, da je na njih že prešljiva vadba. Zato se bomo poleg tega, kar je bilo omenjeno, zavzemali za obnovo loške telovadnice v sklopu osnovne šole. Prav tako menimo, da si tudi kraj Loče
zaslužijo eno športno rekreativni center, kot ga imamo, recimo, kot bi ga lahko imeli tudi v Konicah, v športni park ali pa športni park Dobrava, kjer se bi tudi uredili določeni pogoji tudi za vadbo atletike, košarke, malega nogometa ali še kaj drugega. Namreč vemo, da je veliko interesentov v občini Loče oziroma v kraju Loče, pa žal zaradi odmaknjenosti, predvsem zaradi zahtevnosti, prevozo najmlajših, enostavno vsi ne morejo se športno udejstvovati. Prav tako se bomo zavzemali za ureditev športnega parka Dobrava. Namreč menimo, da je športni park tako dotrajan, da bo ga treba čim prej obnoviti, priskrbeti oziroma obnoviti, dodati zraven pomožno nogometno igrišče, ki bi bilo priplesteno z umetno travo, primerno urediti garderobe. Trenutno ta del tekmovalni stadion, tudi za atletsko stezo okoline, primerno, bom rekel, prometno urediti to območje, zagotoviti dovoljšne število parkirnih mest, sporedno ob tem pa le menim, kljub temu, da smo zdaj trenutno nekem obdobju recesije, pa pripraviti nek določen projekt, ki si ga želimo za obnovitev mestnega bazena, tudi pokritega in le na način, da pripravimo konkreten projekt, mogoče skupaj z kakšnim privatnim kapitalom poiščemo investitorja in uvrstimo tudi to potrebno, bom rekel, pridobitev v zglednem času tudi pod streho. To so tiste bistvene stvari, za katere se mislimo v tem mandatu zavzemati. Hvala, Toni. Jaz bi spomnil še tukaj, da sta bila oba, tako Toni kot Miloš, aktivno vključena pri realizaciji projekta športnega atletskega parka pri osnovni šoli. Toni kot vodja gradbenega odbora. Mislim, da je to ena res velika, pomembna investicija v preteklem mandatu, ki je tudi občina in država močno finančno podprla. Miloš je pa kot bivši športnik, ki še pozna marsikoga, ki se v Sloveniji na področju promocije športa s temi podobnimi projektami ukvarja, pa mislim, da zelo uspešno pritegnil ta projekt Vreme v svoj koš, slobo katerega, če se spomnite, so se obnovila tudi košarkarska igrišča bližnja, ki sicer ne bi bila v sklopu tega projekta samega atletskega štadiona obnovljena. Mislim, da je to nek primer, čist praktičen, kako se, če se stopi skupaj ne, tisti občini, ki se ukvarjajo tudi zasebno z, bom rekel, določenimi športi ali pa aktivnostmi, da če se združijo moči, da se da narediti veliko. Jaz bi tem, bom rekel, idejam na področju športne infrastrukture dodal samo še dve, ena je akutna, če se spomnimo, to je športno igrišče, zdaj že bivše pod nad Mezarsko ulico. To je objekt, ki ga je pred, mislim, da petimi leti občina mu spremenila namembnost v zazidalne parcele. Pred 20 leti je bilo to vzorčno športno igrišče naše občine, ki pa je po denacionalizaciji potem bilo spremenjena njegova namembnost. In zdaj že praktično 5 let samevajo ti objekti, nobenih niti novograde ni in lahko preprosto žalosti opazujemo, kako zarašča igrišče otroško in tudi športna strava. Samih novograden pa ni, zaradi tega se zavzemamo, da občina odkupi ta zemljišča, vse v velikem delu jih spremeni namembnost ponovno v otroška igrišča in športne igrišča in zagotovi tudi potrebna sredstva za revitalizacijo tega objekta. Najče spomnim, da je občina takrat, ko je spreminjala to namembnost v velikem nasprotovanju krajanov v Mezarski, obljubila tudi nadomestno igrišče, ki ga pa vse do danes ni zagotovila.